Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji zelo zanimivi pravljici bomo spoznali deklico, ki se je odpravila v mesto. A to mesto ni običajno mesto. V tem mestu bomo spoznali različna čustva, ki živijo tudi v nas. Sedaj pa predlagam, da se vsi skupaj udobno namestimo in prisluhnemo slovenski pravljici v rimah, nastali izpod peresa avtorice Veronike Frece z naslovom Mesto čustev. Ni danes en res čuden dan, tak vesel, a hkrati zaspan. Zjutraj sem se na ves glas smejala, ko s prijatelji sem se igrala. Potem so odšli domov in jaz sem jokala, ker sama sem ostala. Popoldanskega počitka nisem želela. Jezila sem se, ker raje kaj drugega bi počela. Danes se res hecno počutim. Res ne vem, kaj mi je. Mami, kaj nekaj dogaja se? Veš, otrok moj, to so čustva, ki v tebi živijo. Včasih so budna, drugič pa spijo. Ko preplavljajo te različni trenutki, to, kar čutiš, to so občutki. Ampak mami, kaj pa sploh so to čustva? Je to nekaj, kar lahko jem? Le kako naj to izvem? Čustva so občutki, ki jih boš vedno čutila in z njimi živela. Naj ti povem zgodbico, da jih boš lažje razumela. Predstavljaj si, da greva na dolgo cesto, na potovanje v prav posebno mesto. V njem so zanimive hiše in vsaki od njih se svoja zgodba piše. Vsaki od njih čustvo živi, se z drugimi druži, a nekaterih boji. V prvi hiši veselje in sreča živita. V njej je vse barvito in iz dimnika se pisano kadi, da je res čudovito. Tu se ves čas nekdo smeji, vriska, včasih od veselja kar piska. Z oken se dvigajo pisani baloni, namesto solate na vrtu rastejo bomboni. Tu najdeš iskrice v očeh in svetle zvezde prav v vseh nočeh. Tu se pleše, sanja, žari in nasmehe poklanja. V drugi hiši žalost in bolečina živita. V njej se joka in stoka in v srcu boli, da to kar poka. Solzica tečejo brez konca in kraja, odžejala lahko bi velikega zmaja. Tu te v srcu tišči, ko mimo greš in od tesnobe zviješ se v kepo, nič kaj prijetno in nič kaj lepo. To včasih te kaj bo tako prizadelo, da res hudo bo bolelo. V tretji hiši ljubezen živi. V njej se nikoli nikamor ne mudi. Tu bi vsi radi zavedno ostali, se radi imeli in ves svet objeli. Tu se ti lica obarvajo rdeče, srce pa kar vriska od sreče. Tu poljubi in objemi živijo, tu najlepše se sanje rodijo. Tu pospeši se ti bitje srca, tukaj mehkobe dovolj je za dva. Včasih to čustvo tako te zadene,
da v glavi se ti kar zmeša in po oblakih vrtiš se kot preša. Ljubezen je tista, ki poskrbi, da ves svet res lepši se zdi. Tamle vidiš, pa jeza živi. Včasih se k njej tudi bes priseli. Tu poka in dere se, včasih kriči, da vsak, ki gre mimo, res hitro zbeži. Kakšen nered tudi v jaz sem in tja, zobe skupaj stiska, še škripati zna. Tu včasih se zdi, da te kar bo razneslo, da še v vesolje bi to odneslo. Od jeze in besa si včasih kar rdeč, tu sreča in veselje se skrijeta v peč. Ko te obišče, pozdravi in zven, nato pa hitro pošljijo ven. Iz svojih pljuč, trebuščka in misli nikar ne pusti, da tebe črviči ali nekoga drugega piči. Izrazi z besedami, kaj te jezi, kaj ne zdi se ti prav in kaj te teži. Če treba je rjovi kot zmaj, boksaj v blazino in cepetaj. Občutek v tebi se umiri in v mislih počasi se vse ti zbistri. Naslednja hiša se dviga visoko, pa vendar seže tudi globoko. V njej prebiva Gospodič ponos in vsak, ki gre mimo, v zrak dvigne nos. Skozi okna visijo medalje in priznanja, tukaj vsak ti pohvale poklanja. Počuti se res posebno, močno, sposobno, ponosno, prav vedno. Z dvignjeno glavo hodiš okoli, zavedaš se, da nisi kdorkoli. Ponosno držiš se in se smehljaš. Uspeh si zaslužiš in to si priznaš. No, greva naprej. Poglej, poglej. Tamle je hiša vsa bleda in strašna. Tako je osamljena, da še streha je prašna. V njej se prestraši prav vsak junak, v njej bled postane še korenjak. Tu čustvo živi, ki pravimo mu strah, in vsak, ki gre mimo, postane mehak. V resnici pa strah ni čisto bel, niti ni strašen in niti debel. Je velik le toliko, kot mu priznaš, moč dobi, če se mu predaš. Takrat, ko te strah bo, poglejmo v oči. Povejmo, da strah tebe nič ne skrbi, da on se v resnici tebe boji, ker potem, ko ga odženeš, nič ga več ni. Naslednja hiša je prava diva, samozavest v njej prebiva. Ustvarjalna in vsa nasmejana, samozavest je vsakomur dana. Le prebuditi jo moraš, nekje v tebi se skriva, seveda. Samozavest je dobra soseda, ki vedno te spomni, da lahko si uspešna, močna, pogumna in kdaj tudi smešna. Pove, da si lepa in pametna tudi, a ti to že veš, zato te ne čudi. Tamle še ena hiška stoji, v njej ljubosumje živi. To čustvo ni lepo, ni dobro, ni zdravo. Ta pokvari res vsako zabavo. Ljubosumje je neprijeten občutek, ki lahko uniči res lep trenutek. Takrat, ko nekdo nekaj dobi, nekaj, česar nimaš, pa želela bi si. Drugemu ne privoščiš tega, tebi kar naprej se krega in te tišči in duši in jezi, ker to stvar želela bi si tudi ti. A ljubosumje res ni dobro, je čustvo zlobno, ki odnose uničuje in prijateljstvo oddaljuje. Zato pomahaj ljubosumju v slovo, boš videla, svet takoj prijaznejši bo. V zadnji hiški hvaležnost živi.
To čustvo čutiti bi morali vsi. Tu res smo veseli za vse, kar imamo, za vse, kar dobimo in vse, kar poznamo. Za vsako darilo, pa naj bo igrača, oblačilo ali pa slastno cvetačo. Tu smo hvaležni za mamico in očka, za sprehod do bistrega potočka, za prijazne besede in dobre sosede. Hvaležni, da hrano v hladilniku imamo, da lahko se varno zunaj igramo, da smo zdravi in veseli, da se radi imamo. To je tisto, kar največ šteje. Hvaležnost je čustvo, ki srce ti pogreje. Veš, tole mesto pravzaprav v tebi živi. Včasih cel kaos lahko se ti zdi. Vsa ta čustva v življenju boš čutila, ob nekaterih boš uživala, se z drugimi borila, a iz njih se vsakič boš kaj novega naučila. Čustev nikar se ne boj, ker ves svet jih doživlja s teboj. Nikoli jih ne skrivaj, prekrivaj, raje jih pozdravi in z njimi tu bivaj. Kar čutiš, povej, povabi naprej, a le na obisk to čustvom povej. Po obisku bodo odšla, da prostor za nova bo prihodnji dni. V tvojem srcu je čustveno mesto takšno z dolgo pisano cesto. Iz vseh teh hišk bodo čustva hitela, včasih boš srečna, hvaležna, vesela. Spet drugič boš jezna in besna rjovela. Včasih zaljubljene pesmi boš pela, drugič ponosno se boš vrtela. Tudi ljubosumje boš kdaj začutila, a vem, da ne boš se mu prepustila. Zdaj pa hitro pod odejo, le lepe sanje k tebi smejo. Zapri oči in mirno spi, saj veš, da največ pomeniš mi. Še en poljub in objem ti dam, pa še nekaj ti na uho zašepetam. Najraje na svetu te imam. Si moj ponos in moja sreča, ti moje čustev polna vreča. Kako imenitna pravljica, kaj ne? Pisateljica je tako čudovito in enostavno opisala čustva, a če se sami znajdemo v vrtincu različnih čustev, vse skupaj ni tako enostavno. A sedaj bo mnogo lažje. Super pravljica, res. Otroci, mojim knjižnem kotičkom pa lahko prisluhnete še pravljici z naslovom Pokloni prijaznost in žarek luči, v kateri boste spoznali žalostnega medveda, ki ga nihče ne mara. A medvedova prijateljica na prav poseben način poskrbi, da medved postane nadvse vesel ter obkrožen s svojimi prijatelji. Lepo se imejte in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau! Kako čudovita razlaga.